What's up guys, dobrodošli nazaj na mojem kanalu in pozdravljeni v še enemu videu. Danes sem za vas tutorial video in pokazal vam bom, kako lahko na vašem streamu predvajate zvočne efekte s komandami. Zdaj, če ste že kdaj gledali moje streame, veste, da lahko moji moderatori v chat napišejo komande, s katerimi sprožujejo različne sound efekte. Zdaj, kot primer, lahko tule v mojega chatbota napišemo komando, kot so naprimer ali pa Windows Remix. In kako nastaviti te sound efekte, vam bom danes pokazal v tutorialu. Če ste novi na kanalu, ne se tudi pozabiti naročiti, lajkajte ta video in ga šerite. Zdaj pa gremo v tutorial. Zdaj kamerca bom imel v tem tutorialu v spodnem desnem kotu, zaradi tega, ker bomo tule še imeli par stvari za narediti. No, kot ste že videli, sem za demonstracijo teh efektov uporabil aplikacijo Streamlabs Chatbot in točno to aplikacijo si morate tudi vi naložiti, da te sound efekte lahko uporabljate. To pa tako, da lepo napišete v Google Streamlabs Chatbot in ga naložite z njihove spletne strani, tule. Zdaj, ko boste odpirali Streamlabs Chatbot, se boste mogli prijaviti z vašim YouTube ali Twitch ali Mixer računom, odvisno kaj uporabljate, in potem vas bo vrglo direkt noter. Zdaj, to ne bo tutorial za kompletno, celotno Streamlabs Chatbot aplikacijo, ampak se bomo fokusirali samo na tole sekcijo Sound Files. Če bi pa radi videli, da predstavim še karkoli druga, naprimer commands, giveaway, queue, currency ali pa druge plugine, pa to napišite v komentarje. In ja, da naredimo sound efekte, gremo tule pod Sound Files in tule so vsi moji importirani sound efekti, ki jih imam. In zdaj, če odmislimo vse te, ki jih že imam tukaj, bomo tule na desni strani z plusom ustvarili novega. In na začetku morate vašo komando poimenovati. Naprimer, lahko bi dali samo neko ime, ampak ker bomo potem uporabili feature Automatic ali Generate Command oziroma Automatsko generiraj komando, morate tule pod name že upisati komando, ki jo želite, da jo ljudje napišejo v chat, da se sproži sound effect. Naprimer, da hočemo narediti nov GG sound effect. In jaz hočem, naprimer, da mi bodo napisali v chat klicaj GG. Zdaj, ni nujno, da je spredi klicaj, jaz sem se odločil, zato ker imam isto na vseh ostalih sound effectih. V principu pa so lahko noter tudi minus ali pa kar brez kakršnega koli začetnega znaka. Zdaj, ko nadaljujemo, gremo na te votes ali glasovi. In to pustite na enki, to pomeni, da če nekdo napiše v chat klicaj GG, se mu bo avtomatsko sproži efekt. Zdaj, če bi to kakorkoli višali, naprimer na više cifre kot so 60, za ta primer, če bi pustili na 60, pomeni, da bi moglo 60 ljudi napisati to komando v chat, da bi se sprožil sound efekt. Zdaj, to lahko naredite, če se želite izognati spamu, da pač povišate tele votes številko, ali pa pač date dovoljenje oziroma permission za spuščanje sound efektov samo moderatorjem. In v mojem primeru imam jaz to nastavljeno za moderatorje, kako se to nastavi, prijemo do tega kasneje. Nadaljujemo na volume in volume si naštimite, kakorkoli pač glasno hočete, da imate. Jaz ga imam ponavadi približno okoli 100, odvisno kako glasni je sound effect, zato da ne e-ray pa mene med streamom in zato da je primerno glasen tudi za ostale. Zdaj tale group, kar puste po general, se niti spreminjati se kje dosti ne da. No, zdaj pa moramo importati ta sound file iz računalnika. Ta sound file morate predčasno že naložiti na računalnik in vrglo vas bo v raziskovalca in ta file najdete. Jaz ga še nisem najdel in ga bom šel zelo poiskati, imam pa en tip za vas in sicer jaz iščem vse svoje sound efekte na spletni strani myinstance.com. Tu gor na myinstance v bistvu najdete več tisoč različnih sound efektov, ful smešnih, ful dobrih, tudi visoke kvalitete in vsi so zastojni. Edino, kar morate paziti, je, ko jih predvajate na streamu, da niso copyrightani, če so daljši od 10 sekund. No in mi ga bomo poiskali en GG sound effect. Tole je našlo zdaj za GG, da vidimo kar prvega. To je v bistvu kar nice efekt, kakor vidim, drugi niso bili GG, ampak so malo drugačni, ampak sem pač imajo GG v imenu. Tako da, ko sem najdel efekt, ga samo kliknem na njega in ga downloadam kot mp3 datoteko. Zapremo Chrome in poiščemo, kam smo to downloadali. Zdaj še en nasvet, če imate res velik sound efektov, jih dejte v eno skupno mapo in jih imete tam noter, če se slučajno kaj zgubi. In jaz sem svojega tule noter in ga bom odprl. Tule je poleg pick buttona, da si ga izbereš, lahko tudi preview, tako da lahko poslušajmo, kako bo to zvenelo. In zvok bi lahko dali še malo bolj na glas, tako da ga bom dal na 125. In zdaj, ko sem zadovoljen s prvim delom, lahko gremo na drugega. Za drugi del kliknemo Automatically Generate Command. To bo pomenilo, da bo tole ime spremenilo v komando, ki jo morajo v chatu napisati. Ko dajemo permission, imamo veliko možnosti, everyone, regular, sponsor, itd. itd. Kar nekaj jih ima osnovo tudi iz drugih pluginov iz tega Streamlabs chatbota. Verjetno vsi poznate everyone, to pomeni, da lahko čisto vsi uporabljajo komand.
И на моем примеру бом ездал та permission moderatorjem, kot sem prej rekel, da preprečite spam, lahko tu tule izberete everyone in pustite votes na visoke številki. Druge opcije so user specific, da določite točno določenega uporabnika oziroma gledalca, ki lahko to sproža. Minimal points in hours se navezuje na currency plugin, sponsor in regular pa na role, ki jih lahko določate gledalcem znotraj Streamlabs chatbota. Zdaj konkretno pri moderator pa everyone rolu info ne rabite izpolnjevati. Nadaljujemo pa z costom. Tudi ta cost se navezuje na currency, če gledalci, ko gledajo vaš stream, zbirajo točke. Tako da, če tega nimate naštimanga, ne pozabite tega pustiti na nič, sicer ne bodo mogli sprožovati sound efektov. Usage pustite na stream chatu, to pomeni, da ga lahko uporabljajo samo v chatu, ko streamate. Tule optional response pa lahko napišete karkoli, kar bo Streamlabs chatbot napisal, ko se bo efekt sprožil. Naprimer, jaz bom napisal v chat klicaj GG, slišal bom sound efekt in bot bo nekaj zravno napisal. Jaz bom za ta primer napisal GG bro. In zdaj bo bot to poslal, ko bom jaz aktiviral komando. In to je cel proces, v bistvu je kar lahek. Na koncu kliknete submit, zato da ga shranite. In če pogledamo malo pod sound efekti, ga lahko najdemo točno tule GG. Če ga hočete kdaj urejevati, naprimer, da vam ni všeč sound, da bi radi spremenili, kdo lahko to sprožuje, samo kliknete na njega in date v desnem zgornjem kotu edit, in se vam ta panel spet odpre. Če pa ga želite zbrisati, je pa povsem logično, tole zgor imate koš, kliknete remove in potem date da. Jaz ga bom pustil. Zdaj pa si še v praksi pogledamo, kako to zgleda, tule v konzoli imamo moj stream chat in če noter napišem klicaj, GG. Smo slišali sound effect in tudi moj bot je napisan noter GG bro. Zdaj, če ste slučajno pazili, tule v zgornji vrstici imam jaz razporejenih 7 različnih sound efektov, zato da samo kliknem na njih in ne rabim v bistvu pisati v chat. To so makro ti v Streamlabs chatbotu in jih imaš na voljo 7. To lahko v bistvu štejemo pod sound efekte. Da si nastavite makrote, da boste lažje sprožali sound efekte, kot jih imam jaz tule gor, gre se tule dol pod nastavitve in kliknete makros in potem naštimate. Vsakega si poimenujete, da veste, kateri sound efekt imate. Pod message pa opišite komando, ki bi vam drugače pisala za sound effect. Na voljo jih imate 7, jaz sem vseh 7 porabljenih in to lahko tudi sprobamo, naprimer FBI-a. FBI, open up! Zdaj, kot vidite, sem samo kliknil na FBI tipko in efekt se je sprožil. Zdaj te makrote lahko uporabljate tudi za kakšne druge stvari, ni nujno samo za sound efekte, ampak so pa zelo convenient. In ja, to je to za ta tutorial, sound efektov lahko v bistvu dodate kolikorkoli želite. In upam, da ste se v videu kaj novega naučili, da ste uživali, če ste, ne pozabite stisniti like, šerite ga in se naročite na moj kanal. Do naslednjič pa, uživite!